Dobar dan, spoštovane gospe in gospode. Konec junija letos smo obeležili ustanovitev naše države, 30. obletnico ustanovitve naše države. V tem smislu sem v zadnjih 3 letih, tukaj v predsedniški palači ali kje drugje, prirejal sprejeme, na katerih smo se spomnili večinoma prelomnih političnih in vojaških dogodkov, ki so povezani z osamosvojitvijo in ustanovitvijo naše lastne države. Zdelo pa se mi je na moč zanimivo, privlačno, tudi potrebno, da bi s prejemom ekipe, ki je v času osamosvajanja in po njem posnela, lahko rečeva, prvi slovenski film, Babica gre na jug, da bi s tem sprejemom danes in gospodu Vinču Anžovarju se zelo zahvaljujem, da je sprejel vabilo skupaj z njegovo ekipo, da bi spomnil na to, da je bil tisti čas, tista leta demokratizacije in osamosvajanja, čas ne samo prelomnih političnih in nazadnje žal tudi vojaških dogodkov, ampak tudi pomembnih kulturno izjemno dragocenih trenutkov, kot je recimo nastanek prvega slovenskega filma v tistem času. Hočem reči, da je šlo v začetku 90-ih let za neko družbeno kvašenje, ki je bilo polno upanja. Je bilo polno upanja. Ne vem, če bo se tega časa tako spomnil tudi moj gost, ampak odločitev, da se v tistem času snema slovenski film, je bila, se mi zdi, neka drzna poslovna odločitev, hkrati pa tudi ena pogumna režiserska, producentska odločitev, odločitev, ki se je izkazala za prelomno tudi zato, ker je ta film povezan z mnogimi presežniki, o katerih bo cenjeni gost pregovoril. Jaz se mu zahvaljujem danes, da sem imel to priložnost, da sem ekipo sprejel in spoznal. Rad bi se zahvalil vam in vsej vaši ekipi, da ste se pred 30 leti to upali narediti. Naredili ste čudovit film, gledljiv film, film, ki je navdušil občinstvo. Takrat, kot sem rekel, je bilo vse povezano z nekim upanjem, tudi to, da bomo ustvarjali presežke, ne samo na političnih, vojaških, športnih, ampak tudi na kulturnih prizoriščih. Vse to je takrat ustvarjalo, se mi zdi, neko čudovito atmosfero upanja, katere del je bil vaš film. Zdaj vas pa prosim, da nekaj o njem rečete. Ja, najprej bi se vam, gospod predsednik, najlepše zahvalil za povabilo. Zdaj sicer brez lažne skromnosti bi povedal, da si ta film zasluži kakšno posebno omembo. To je še zdaj v zgodovini edini slovenski film, ki je bil 100% financiran strani tujcev. Bil je slučajno tudi prvi slovenski film, bil je tudi prvi film po dolgem času, ki je bil zabaven, ki je vlival upanje in ki je v bistvu tudi skozi zgodbo govoril o tem, da se v bistvu vse da. In to je bila tudi, to je bil tudi občutek tistega obdobja. Jaz upam, da bomo prišli spet nazaj na to isto miselnost. Še enkrat hvala, gospod predsednik. Vi ste opozorili na to, da je bilo nekaj presežnikov, tudi v tehničnem smislu? Ja, mislim, poleg tega je bil to prvi slovenski film v Dolby stereo tehniki. Posneli smo ga v rekordno kratkem času in za rekordno malo denarja. Ne prej, ne kasnej, ni taka, kako bi rekel, mainstream produkcija delala s tako majhnim budžetom in v bistvu tako zadovoljivim rezultatom. Prav. Hvala lepa, ker ste opazili to obletnico. Sicer bo praznovanje
prikazovanja filma decembra? 17. december je bila, 17. decembra leta 1991 je bila premiera v Cankarjevem domu. Kot sem že povedal, takrat je bil, zanimanje je bilo neizmerno. Ko je zmanjkalo sedežev v dvorani, je prišlo na stopnice sedeč še saj nekih 500 do, ali pa še več ljudi. In sprejem je bil, takrat nam je nekako se zazdel, da smo vsem ustvarjali nekaj pomembnega. No in še to ne rečemo, v teh dneh sem sprejel ekipo zato, ker je v teh dneh pred 30 leti film začel nastajati. Ja. V takih zelo težkih razmerah. Da. Povezanih z mnogimi tveganji, nejasnostmi in to, da je film potem nastal, je samo še ena čudovita zgodba iz poletja leta 1991, ki je tako prelomno zaznamovala naš čas. Ena anekdota, mogoče na hiter, ki smo snemali sceno, ki se babica usede v Davidov avto, smo mogli snemati brez zvoka, zaradi tega, ker se je takrat jugoslovanska vojska po avtocesti umikala in je bil zvok popolnoma neuporaben. Hvala.